Ja. Besser. Jaz se pa ne strinjam. Ja, o čem spet? Ne strinjam se, da je treba pozabiti. Ej, pa zakaj se ti delaš tako pametnega? Zakaj se mora zmeri delati tako pametnega? Veš, Fredi, so stvari, za katere je bilo dobro, da jih človek ne bi nikoli pozabil. A ja? Ja. A ja? Jaz recimo nikoli ne bom pozabil, kako sem zaram Brustom tank zadel. Kdo pa se je takrat boril, ha? Kdo je bil pa takrat prostovoljc, ki je bilo najbolj treba? Kdo je takrat kricav, pezdava materina? Bi vi imeli kurac državo. In prav to se danes najbolj pozablja. Ja, prav. Ej, sam, jaz tudi zelo rad bi pozabil, ej. Zelo rad bi pozabil to tvoje teženje, kurac. Ej, Fredi, v enih stvarih si pa ti tak primitivc, ej. Kaj, ti boš meni, da sem jaz primitivc, ali kaj? Ti, ko vsak teden zavestno mlateš vse, kar ti prije pod roke, boš meni govoril, da sem jaz primitivc. Ej, ne bi zdaj o tem, da ne bi še jaz kaj povedal, prav? Ne, ti si primitivc, ti si primitivc. Tle faflaš v tem, kako se ne sme pozabiti, doma pa mlateš Marto k psa. Pizda, vse vemo, da se ni stegnenica zlomila od tega, kaj je butnila v štedilnik. In ti boš meni, da sem jaz primitivc. Zakaj pa tebi vsaka ženska spizdi, zakaj? Zato, ker ščeš v poslo. Meni nobeno ne spizdi. Vsako samna žena, prav? Prav. Ja, nehita. A smo prijatelji ali nismo? Da bo pa srav mi, pizda. Dajmo, fanti, raj špiti. Oprostite, a mogoče igrate? Kaj je narobe? Glede na to, da ne igrate, pa sem mislil, da bi mi trije. Ha? Vi tak sam sedite tukaj. Miško, a veš, da mi vsak dan tukaj sedimo? Miško, kaj še jaz tukaj postim? Vse log greste tja za šank. Če navš držu gobca, te bo zbil ka psa, je prav. To je, zginte, odkudar ste prišli, mi smo tle od zmeraj. Dobro, mislili smo, ker ne igrate. Vse smo bili sem prijazni. Kaj, mojc, boš ti meni govoril, da jaz nisem prijazen. Kar naprej sem prijazen, vse posod sem prijazen, zmeraj sem prijazen. Ko je, jaz vam vse gotovo! A, pizda! A moja prijatelja, ti kurviša, ti materina! Je, bre, mater, komunista! Če ti se izda, materina! Je, bre, materina! Da mi briga, kdo je začel! Vi tudi ven. Danes vas ne maram več videti. Štefanija. Nič, Štefanija. Zadnjo rundo jaz častim. Ven. Ven. Slavc, pa to spo v borbi faso, a? Členke. Ne. Včeraj pa, ko smo bili skup, ne? Sem prišel domov. Mi začela ta stara takoj spet najedati, pa vada sem jo počel malo po ustih. Pa spoh ne toliko, malo, ampak je Tamala vmes skočila. Pizda, Tamala nima 7 let, pizda, nisem vedel, ne bom jezen, ne se režim. Razumeš, sem zamahnil proti nej, tako da bi jo malo popedagogiziral. Ampak se mi je zmahnila in sem s členki točno po steni malo podrajzil, ne. Me je razpizdila zlo. Jaz pa ne bi mogel otroka odrati. Ma ti ne bi mogel nič, ti še svoje sestre ne moreš odreti spraviti. Pa bi lahko, veš, imaš so pravico. Hej, čau, kaj? Ti, Tamalo sem pel v zdravniku, veš, pa sem bil bliz. Sem rekel, te prijem malo pogledati, da vidim, če je vse okej. Okay. Tamala mi uposla lula vsako noč, veš. Zgleda, da je nekaj živčna, jaz ne vem. To imam po mami. Vsa njena familija je živčna. Kaj, toplin? Ja, ampak sem že preluftal. Voda mi je prevrela, veš. Ja? Je v redu. Sigurno? Mhm, daj vse. Okej. Dragi prijatelji, preden začnemo, bi vam rad nekaj povedal. A je prav? Me poslušate? Ja, sem de hitrno, ker brat videl, kaj tam malo je naredil, no. Rad bi povedal sam to, da smo se v zadnjih cajtih spremenili. Snemanje dobro deluje na nas. Celo Loj se je spremenil. Katarina je padla po stopnicah. Ja, končno! Ja, jaz sem pa slišal, da se je zaletela v omaro, ne, in to je ne 6-krat. A se je v omaro zaletela ali po štengah padla, ni važen. Niso važni postopki, ampak rezultati. Je tako? Bravo, stari moj. No, zdaj pa dovolite, da vas povabim, naša dva mlada fukača. Nisem še končal! Na naše strokovno mnenje. Rad bi dokončal, je prav? Hočem povedati, da to, kar mi delamo, ni narobe. Na svojem smo.
Tukaj živimo že stoletja, če mi razumete. In končno živimo v obdobju lova. Kdor pa ni lovc, je žval. A je prav? Ja, je prav. A lahko zdaj na play pritisnem plis. Sam še neki. In to, kar mi počnemo, je tudi neke vrste lov. Lova pa ni brez trofej. Vidim, da za ene govorimo prazno. Pičku materino je. Vse sem te poslušal. Strinjam se sicer ne, poslušal sem te pa. A lahko zdaj play pritisnem, prosim? Ja, ti moraš zmeri vse pokvart, ne? Pritisni zdaj ta tvoj play.